Velika noč je za kristjane praznik veselja in upanja. Verujejo, da je Jezus s svojim vstajenjem premagal telesno in duhovno smrt ter za vse prinesel upanje, za kristjane pa upanje na vstajenje po smrti. To večno življenje ne pomeni resničnosti, ki se začne po smrti. To večno ali pa novo življenje za nas kristjane pomeni, da ga živimo že tukaj, v naših medsebojnih odnosih, v delovnih okoljih, v službenem okolju. Se pravi, temeljni nov pogled na človeka, na vprašanje odnosov, dela in konec koncev tudi trpljenja. Velika noč nas najbolj nagovarja ravno tudi zato, ker v globinah osmišlja človekovo bivanje tudi v trpljenju. Velika noč ima, tako kot večina krščanskih praznikov, veliko simbolike, predvsem v pirhih in dobrotah, ki jih verniki na Veliko soboto nosijo k blagoslovu. To so verska jedila, skozi katerega so že Judje v preteklosti, pa še danes obhajajo temeljni spomin na izhod iz Egipta. Kot kristjani pa smo tem jedilom dodali še seveda recimo simbol grenkobe, ki je hren, ne? Simbol žeblja, tako. Simbol sovraštva, ne? Tisto, kar te v življenju peče, boli. Ne? Simbol pirha, ki je kot piščanček izkljuje lupino, da pride ven. Ne? Življenje prebije oklep, razbije oklep. Kristus razbije grob sovraštva in smrti. Ne? Pa seveda meso kot Kristusovo telo, kruh kot Kristusovo velikonočno telo, poveličano telo, sveti kruh, ki ga uživamo pri sveti maši, pa potica, ki za svojo okroglo simboliko naznanja tudi krono. To so te glavne simbolika teh jedil. Smo pa v zadnjem času priča komercializaciji vseh večjih krščanskih praznikov, pri čemer prav gotovo prednjači Božič, vendar tudi Velika noč ni ubežala trendom. Vsak človek hoče življenju dati neko vsebino. In če ni duhovne vsebine, pač damo materialno vsebino, ne? Pač damo vsebino videza, ne? Če ni duhovne vsebine, vlada kultura videza, kultura užitka, kultura pohlepa, kultura tekmovalnosti, ne? Torej, če človek ni v globinah svoje duše zadovoljil življenja z enim duhovnim pogledom, ne? Potem ti kaj ostane? Kaj ti ostane, ne? Kultura tega sveta, ki ceni samo zunanjost, pa uspeh, pa užitek, pa imetje kot tako, ne? Zdaj, veste, to je, kdo je to recimo skomercializiral ali pa kakorkoli rečemo temu, pač mi, ljudje, ne? Saj, če ne iščeš, vsak se naj za te velikonočne praznike, pa za vsak praznik, se naj vprašaš, kaj pa jaz sploh praznujem. In ta tekmovalnost, hiter tempo življenja in apatičnost so družbo pripeljali tako daleč, da se le še peščica zaveda pomena praznovanja Velike noči. Čisto enostavno, skoraj nič, ker sem sama, pa si malo okrasiš, mogoče mizico in to je vse. Zdaj pa že imajo tak vsega preveč, pa niso nič veseli, to je to. Mi pa nismo imeli, pa smo imeli samo za velike praznike, pa smo bili zelo veseli, posrečni, pa k maši hodili, pa to danes pa tega ni. Potem jajca, pa pirhi, pa zajčki nimajo kaj dost verjetno skupnega z Jezusom, ne? Bolj ekonomija, pa zabava, pa promocija, dober PR pa je, ne, tukaj res ne. Ja, praznujem pa, vem pa pravzaprav ne, zakaj se gre. Ja, družinsko praznovanje, mislim, pride družina in jemo. Zato je pomembno, da ob prazniku nekoliko pozabimo na hitrost vsakdanjika in si vzamemo čas za najbližje. Obhajajte te velikonočne praznike v sklopu svojih domačih, ne, utrdite svoje temeljne primarne družinske vezi, ne, ki kdaj skozi leto se oslabijo, ne, ne pozabiti, od kje ste zrasli, ne, od kot je človek zrastel, kateri imate morda starše pokojne, se spomnite svojih zlatih nasvetov svojih staršev, ne,
in iz tega duhovnega bogatstva svoje družine pa svoje krščanske zgodovine črpajte navdih za današnji čas. Ne? To je moje sporočilo vsem vam. Predvsem pa želimo vsem, da prihajajoči praznični dnevi mine v miru, ki je danes žal že postal vrednota.